pridemo do potrebe po neki informaciji, ki se dogaja v okolju, kjer delujemo, nam geostatistični portal za Pomurje omogoča enostaven dostop preko spleta in pregleden prikaz statističnih podatkov v prostoru. Platforma Stage omogoča integracijo različnih podatkov, statističnih, geografskih in vseh ostalih v enotne kazalnike. S pričo velike produkcije, pravzaprav enormne produkcije podatkov v današnji dobi, ostajamo velikokrat nemočni, ko želimo slediti pojavom v času in pa prostoru. Najbolj pomembno je, da prihajamo v aplikacijo z urejenimi podatki. Veliko odločitev se nanaša na prostor in takrat nas še dodatno zanima, kakšen je trend razvoja v izbranem prostoru. Naprimer, spremljamo število otrok, zanimajo nas podatki o gospodarstvu, izvedeti želimo, kje so še potenciali, ki se jih da razviti. Neposredni učinek geostatističnega portala je v tem, da omogoča lažje odločanje v prostoru s pomočjo statističnih podatkov.